Hej, dobro jutro. Evo, danes sem se odločila, da vam posnamem en video, kaj jem v dnevu, oziroma kaj počnem v dnevu, zaradi tega, ker ste me to najbolj spraševali. A veste, jaz sem tako mislila, ja, vsi bojo glede bolezni spraševali, glede hujšanja, glede termogeneze. Ne, vi hočete vedeti, kaj jaz delam. Krompirčki. Ok, tako da vam bom pokazala danes, kaj počnem v dnevu, vse ni tako zanimiv, pa kaj pojem, ne, to vas je najbolj zanimalo, pa koliko pojem predvsem. Tako da vam bom vse pokazala, lahko vam pokažem še, kaj imam oblečen, najbolj možno udobne cote, tele tajske hlače, pa eno tako majco, mogoče se bom še kaj veliko oblekla, ampak to je to, kar imam jaz ponovat oblečen. Danes imam ob 9, pa ob 11 imam eno stranko, tako da takrat se bom vsaj malo bolj spodobno oblekla. In to je to, tako da grem zdaj le v dana, ne. Ura je 7 zjutraj, ostala sem, vedno ostajam brez budilke, ostala sem ob 6.30. A ja, pa če hočete vedeti, kako izgleda optimalen dan, imate moj produkt, Kaži pot vitalnosti, na moji spletni strani. In tam v bistvu je moj dan, ker moj dan je res fajn. Tam je v bistvu moj dan prikazan v temu, v tedenski meni dobite, dobite primer idealnega dneva, dobite dnevnik prehrane, da si lahko zapišete, pa me pol vprašate, če vam kaj ni jasen. Dobite točna navodila, kaj jest, kako jest, koliko jest, katere stvari skupaj kombinirati, zato da boste imeli optimalno prebavo, da na vas ne bo zvijal, bla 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 bla. Tako da vse imate v bistvu Kaži pot vitalnosti, jaz vam sem pokazala v bistvu, kako moj dan zgleda v kontekstu tega. Ja, tako da evo zdajle, se pravim, zdajle grem jaz nekaj malega pojest, nekaj sladkega, pa boste videli. Pa še prej bom nekaj naredila, vam pokažem. Ponovadko je zjutraj, preden nekaj pojem, naredim eno stojo, pa 10 sklep sem zaradi tega, da se malo zbudim. Ok, krivo v glavi, naložim sklece. Evo, to je to. Evo, kri imam v glavi, no mene kave ne rabim, mi je že vroče. Evo, gremo nekaj sladkega pojesti. Ok, skoraj zgleda moj hladilnik. Tofuji, paradižniki, bučke. Ampak buček ne bomo jedli zdaj, dragi moji. Ampak bomo vzeli par datličkov. Par datlo bomo vzeli. 1, 2, 3. Evo, 3 datle za zjutraj, da jih pojem. Špango sem samo vrgla, ko sem smotana. Da jih pojem, nekako mi tako paše, da tu pojem, preden jem orang zajtrk. Sem pa nehala prakticirati, včasih sem prakticirala kakor intermittent fasting, ampak to vam ne bom danes na tem videu razlagala. Ma bom na enemu drugemu, zakaj tega ne prakticiram več in zakaj praktično takoj, ko se ostanem, pojem nekaj sladkega. A ja, evo, malo sem mogla obleči, ko me je zeblj. Ne me soditi, ko sem oblečena kak lošar, sem pač, če sem doma bolj, si dober vošam. Drugač, preden karkoli jem, oziroma tako je, prvo pojem te 3 datle, zraven pa popijem ne pol litra vode, ta ni dosto toplo, ponovat si dam tako mlačno. Preden karkoli pojem, še lepo se lotem, moram zajtrka, drugač pa tako zgleda moj dan zjutraj. Na računalniku odgovarjam maile, vse te stvari zrihtam, da se pol lotem konkretnih stvari, ali researcha, ali da delam s strankami, ali take stvari. Grem jaz zdaj na moje datle navaliti. Evo, zaradi tega, ker mi je zmanjkal banan, moram iti v trgovino. Evo, grem z ruzakom, pa s kolesom in bom eno foro naredila. V eni trgovini prodajajo vedno tiste banane, ki so že malo črne, one so idealne za danes. Tako da tam bom tiste kupila, v drugi trgovini bom pa naročila 20 kil banan za druge dni, da jih vzamemo recimo jutri ali pa čez 2 dni, zato da jih imamo za cel teden, ki se mi ne da vsak dan iti v trgovino. Tako da ja, pa si bom pa naredila zajtrk. Evo, pri nas se vsi vozimo s kolesi. Evo, v delih bananah sem vam govorila, tako da te si bomo vzela za smuti danes. Evo, banane so tukaj. Sem jih tako vzela, da niso šle vse v ruzak, pa sem mogla peš zraven kolesa iti. Ni panike. Bolj štuko, kar zato.
Evo, torej kupila sem si malo navadnih banan, ker te bojo lihče za ne 3 dni, pa malo orang zrelih banan, tako da te bomo danes pa jutri pojedla in nekaj gre zdaj direkt v moj smuti. Tokle bo pa smutija prišlo približno 1 liter. Ker prostornina želodca človeškega je 1 liter in pač, če želiš biti sit, moraš ta 1 liter zafilati. Če ne si pol lačen v pol ure, kar je pa beden. A ja, pa pogledajmo, kaj bom še dala v smuti. Dala bom še tele jabčke. Ker je bil zraven en kiwi in se je nek sok gor polil in jih je treba hitro, če ne mi bojo začel gnit. Pa malo rafiniranega sladkorja, trenutno omrjavega, ker sem ga dobila za darilo od nekoga, zelo velik. Zakaj bom dala sladkor noter? Zaradi tega, ker teli jabki so pač neki iz trgovine in niso tako sladki in nimajo dovolj kalorij, da bi me nasitili za dlje časa. Tudi bom v bistvu sladkorjem nekako izboljšala sladkost sadežev, ne? Ker pač, če imaš ti sadeže, ki dozorijo na soncu, pa ki so res lih prevzreli, so dosti bolj sladki, ne? Tle pa niso in pač, če hočem biti jaz sita, če hočem imeti dovolj energije, da vam vse žive videe posnamem, pa pač moram to dodati. Ekole, zdaj, ko sem vse to zbasala noter, bomo zmiksali, glavno tlele so 3 žlice cukra, 2 jabka, pa mislim, da je 6 banan, nisem če zihar, da prav, približno jurje kalorij, mogoče malo manj v tem smutiju. A, dobro, pa bi ga preklopila, ne? Tako, evo, gremo. Ajde, rečemo, da je. Evo, zdaj pa da damo tule noter. Malo več kot 1 liter, ne? Ampak ponavad to pojemo, tako da ni problem. Itak je še voda zraven. Meri polizat. Ekole, to je to. Jaz vam zdaj smuti. Zato, da bom ready za mojo stranko. Da mi bojo možgani delali, kakor je treba. Dobar, dobar. Evo, jaz imam malo stranko. Bom počas sipala tale smuti. Zdaj sem se že preoblekla, kot vidite. Včasih se pozabim preoblec, sem je malo čudom pred stranko, da sem v teh domačih oblačili. Ampak veste, kaj je fajn, da nam je ratar že vroče, ker sem šla in s kolesom in te stoje, ki sem delala, mi že zakuhal. Zdaj sem se lahko preoblekla, evo, in sem čisto takih kratkih hlačah fajnih. Ena fajn stran pri temu, kaj delaš pač od doma, je tudi, da stranka vidi sem zgoren del tega, ko se oblečem spodi, ne vidi. O moj bo, pa me se dano na YouTube. Dobar, ni panike, v glavnem. Zdaj lahko malo začnem razgovor z mojo stranko, pa kaj je še tako fajn, da veste. Vedno, kadar delam razgovore s stranko, se prej pripravam. Jaz sem se že prej ob 8. Sem si izpisala vse, ker stranke mi izpolnijo ene vprašalnike, ne. In si potem vse izpisala, kje ima ključne težave, kje se lomi to, da ima potem težave take, kakor ima, ne. In bom na osnovi tega, kar je ona izpolnila, v bistvu dala odgovore. Tako da v bistvu vsak moj razgovor ima neko nita, ne. Ampak načeloma v bistvu je vsak moj razgovor prilagojen stranki, ne. Ker nimajo vsi ljudje zaradi istih razlogov težave. Eni se stradajo, drugi jejo preveč mesa. Tretji jejo preveč olja, četrti jejo preveč sira in je treba pač njim prilagoditi razlago. Tako da, tu je tu, evo gremo. Evo, zdaj sem lih kar nehala govoriti s Franko, pa se je odločila za tedensko spremljanje in ena zanimivost, no, simpatično mi je bilo, kaj je rekla, ja, vse sem nekaj vedla, ne, o zdravi prehrani, ampak razmere na mojem okrožniku so bila napačna. Nisem pojedla dovolj riža, pol okrožnika je bila zelenjava. In pol enostavno sem bila lačna in sem rekla, jaz se te zdrave dijete ne moram iti. Valjda se je ne morate iti, ker ste lačni. Pa to sploh ni zdravo, da ti sam na solati živiš ali pa na brokoliju. Treba je energijo. Če hočete imeti energijo, morate jesti energijo. To bom zdaj tule dokončala. Bi poslala vse materiale. Tako da, vidite, energija, rdeča lička, gremo. Tako da akcija, čez eno urco imam pa še drugo stranko, vmes pa še kaj naredim, pa mogoče še kakšen video posnamem. Tako da, smo na vezi. Ampak zdaj bom sita kašus nekaj časa od tega smutja. Hela, evo, do zdaj sem bila v delu čisto, a zdaj nekaj stvari rihtamo za spletno trgovino in je tako ful pestro. Tako da sem ratala ful lačna, valjda, možgani kurijo ful cukra pa tega. Tako da sem vam zdaj naredila kar še en smut in sem se odločila.
Včasih jem že kuhano za kosilo, no? Tako da boste razumeli, ne jem vedno dva smutija na dan, pa pol en kuhano obrok, ampak včasih jem že kuhano za kosilo. Ampak danes bom pa smuti, no, ki najbolj sekajo misli, kadar to delam. Tako da vam bom pokazala še kakšnega se bom zdaj naredila, oziroma vam bom pojela, koliko je noter česa. Evo, torej sledi moje kosilo ali predkosilo, ne vem, ko bi temu rekla. Zdaj bom dala malo gozdnih sadežev, pa še banan, koliko jih bom dala. Pa malo cukra za boljšo okus, pa da imam dosti kalorij, ker dovolj se res dela glava na polno. Pardon, toliko imam dela, evo, da vam nisem pozabila, mislim, da sem vam pozabila pokazati, koliko sem spila že smutija, tega za drugega. Zdaj imam pa se še eno stranko, tako da vam bom pol pokazala, kaj bom še jedla. Pa kaj bom še delala. Danes ne vem, če se bom kaj gibala, upam, da ja, ker že cel dan tle sedim in sem že uno, me že razganja. Evo, sem zamudila kosilo, ko sem mi ga skuhal, pa ga bom pojedla bolj pol do večerja, ampak nisem se mogla upreti. Ful hodo sem naredila. To je fant od moje sestre, božansko. Kaj naredil tle? Eno sem pojedla že takoj. Kvinojne kroglice, bolano. Ena zelena omaka, ne vem česa. Vse vegansko, brez olja. O, pa makaroni. To bom pol za večerjo. Super, super. O, še eno bom. Noro dobro. Mi zdi, da mi nekaj potreb spazil. Evo, končno sem se šla lahko malo posunčiti, pa tule sem si še vzela, da preberem. Tudi tu popovdne, pa grem pa še nekam v gmajno ali pa nekam malo tečla pa hoditi ali pa nekaj tazga. Ok, zunaj bom mrzl, tako da se nisem nič kaj dost, da se nekaj bom kaj jedla. To je najboljša izbira, zveri. Evo, zdaj bo moja večerja oziroma verjetno bom še kaj pol pojedla, če bom hotla. Salatka, makaroni. Ja, malo velikih je, pa da vam še povem, že prej sem jih par pojedla, če ne vsi sploh ne bi šli na krožnik. Tako so mi pustili moji, hvala, super bo. Pa še tele kroglice. Super bo delo. Evo, prišla sem do točke, ki sem se najedla. Ful. Jedla sem vse makarone, kakor ste videli tudi na posnetku. Kolegica kliče. Evo, tako da ostala sem jih še dva. Ne bom jih mogla pojesti. Ampak dobar, evo, sita sem. Početno se v redu, neče sem nabasana. Tako da grem zdaj en krog v malo gost. Za eno urco. To imam fajn pri tej hrani, zaradi tega, ker se lahko ful naješ. Pa lahko reč pol takoj nekaj hoditi. Lih laufat, ne no, ampak hoditi pa pomot. Po cenem dnevu dela dogovarjanja, odgovarjanja strankam, sestankov, končen cvet za malo narave. Ponavad bi šla v gmajno, oziroma ponavad bi šla laufat, mislim kolesarit, ali pa mogoče celo laufat, ampak nas ni zesel. Tako da grem peš, pa mi prav paše v bistvu, ker sem zdaj imela dva kar močna kolesarska dneva. Jutro gremo naprej. Zakon. Zatočišče. Evo, zdaj smo prispeli v fitnessnem prostem in danes vam bom pokazala en enostaven prikaz tega, kako lahko v 3 letih izgubite praktično vso svojo moč. Stavili zdaj včasih, sem se natisnula drogo, dvignila skoraj 10-krat. Zdaj vprašanje, če se vse enkrat, tako da držite pesti zame, da mi rata. Pa ja, pa kot boste videli, malo več me je skupi in na naslednjem videu vam tudi povejala vse zakaj, vse napake, ki sem jih naredila, ful dolg čas je nazaj, zato da jih vino te isti. Evo, gremo. O, bog, što smije.
preteklo bilo sramota. Evo, iz gozda, vesela, napolnjena in gremo dalje. Evo, ura je 7, dan se bo čas bliža koncu, tako da zdaj bom naredila ene kosmiče, ampak za fanta, zaradi te, ker jaz se pretok ne jedo, da ne rabim čisto češ. Ne moram. To če bi hodila, ni šans. Evo, unale se kuha, jaz grem pa zdaj sem še par naročil pokljukati, za tiste, ki ste naročili, kaže pot vitalnosti. By the way, tisti, ki še ne veste, kaj je tu, v bistvu naredila sem nov produkt, zaradi te, ker me je ogromno, ogromno ljudi sprašvalo, koliko jest, kaj jest skupi, kako naj si hrano naredim, da bo čim bolj simpel, kako izgleda tvoj dan, kako naj izgleda moj dan, če hočem biti fit, če hočem biti vitalna, če hočem biti srečna, itd. itd. In sem zaradi tega naredila tale priročnik, kaži pot vitalnosti, takole izgleda, če je sprintana, ne, si ga lahko sprintate in imate pol za cel dan, kako naj izgleda, pol imate, kako oblikujete obroke, in pa imate še za en cel teden meni, zaradi mene ga lahko ponavljate vsak teden, če hočete. Pa ful na easy, par sestavin v obroku od 3 do 5, tako da ful na easy. Drugače imate pa tudi dve moje knjigi, v glavnem moji produkti vam bojo res lahko pomagali tako, da se enkrat za vse le iznebite diet, da res jeste do sitega, da jeste do te mere, da ko vam nekdo ponudi vašo najljubšo jed, da rečete le ne bi, hvala, sem sit, sem zadovoljen, sem srečen. Tako da, zato imate kaži pot vitalnosti, to je najcenejši produkt res. Tle dobite meni, se pravi tedenski meni, za vse za 9 evrov. Tako da res, dober del. Jaz ponovat, ko prašam svoje stranke, ki so dobivale kakšne jedilnike ali pa kaj tazga, kdaj to so dali tudi 100 do 150 evrov. Sicer so jim rekli, da je personaliziran, ampak potem smo ugotovili, da je bil v bistvu večinoma copy-paste. Mogoče so se količine minimalno spremenile, drugače je bilo pa vse v bistvu isto. Imate še dve moje knjigi, pot vitalnosti, v bistvu tle imate pa 30 receptov, tle imate cel nakupovalni seznam, kako si oprem svojo shrambo, vse te zadeve, no, skratka, da imate malo več receptov, malo več idej za različne obroke, imate pa še vrnitev vitalnosti, to so vse drugače e-priročniki, jaz sem tle pokažem, tako da bo lažje zavideti. Vrnitev vitalnosti vam pa razloži, katera živila so za vaše telo primerna in zakaj in katera niso primerna in zakaj, kako v telesu se razvijajo kronične degenerativne bolezni in razne take stvari. Ne, pa tule že vre, se mi ne bo prli malo gor, to pa ne bilo fajn. Vse tu imate možnost dobiti na moje spletni strani, spodaj vam bom dala linke. V bistvu vse te tri knjigce lahko dobite za ceno 39 evrov, kar je res tu. Kino, pa pizza, pa mogoče še kakšne kokice, pa so pa neha. In dejansko, kar je ful fajna, ne, s pomočjo teh knjig boste res lahko tudi ful denarja prehranila, ne, zaradi tega, ker dejansko, ko boste začeli jaz tako hrano, ne, boste videli, da to je čist pocenno. Jaz zdaj dam toliko malo za hrano, jaz sem včasih dajala ful denarja za prehranska dopolnila, za razne super živila in vse take stvari, zdaj pa dam recimo največ 100 evrov na mesec na osebo. To je takrat, kadar si res prvošen, ker res ful datljev pojema, nekaj sama draži. To je hrana, po kateri greš normalno na WC dvakrat do trikrat na dan, se ful dobro počutiš, si dobre volje cel dan in si tudi ful produktiven. Tako da, evo, to je bil moj dan. Bi radi še kakšen tak video, seveda dajte temu video thumbs up. Če vam ta video dolgočasen, dajte mu thumbs down, da bom vedela, vam je to sploh cool, a vam ni cool. Ali pa še to, da vam povem. Ker se ne bom pol snemala, ko bom šla spat. Pejte zgodi spat, jaz bom probala iti okoli tam nekje med 9 pa 10. Zdaj le, ko je še dolg dan, drugače pa super, prej, ko gre se spat, boljši je, zaradi tega, ker dlje, kot boste spali, bolj se boste regenerirali. Vse bom v spanju naredila še kakšen drug video, ampak res, ful je pomembno, da se dobro naspite in optimalno bi bilo, da bi vsak lahko šel tako spat, da bi se zbudil brez budilke. Zaradi tega, ker kar ne bi delal dojenčku, ne delati niti sepa, ne, se veste, če nekoga zbudiš sred spanja, pole se otečama, ne, in načeloma smo vsi taki, tako da probite še to narediti, tako da veliko pite vode, jaz sem danes spila ne 3 litre v dnevo, malo bom še, zdaj le še kakšen liter sigur, do spanja in to je to, lepo smete. Hejla, nisem še zaključila tega videa, včeraj imam en update za vas. V glavnem, zvečer, se pravi, nisem pol jedla z mojim fantom, zaradi tega, ker enostavno nisem bila lačna.
Ampak pol sem pa začutila na kauču, ko sva bila, ko sva gledala eno serijo, da sem imela mrzle noge in tudi, ko sem šla spat, nekako nisem mogla takoj zaspat. Ne? In ugotovila sem že pri delu s strankami, da kdor ne more spat, je pojedel premalo čez dan, oziroma je dobil premalo glikovih hidratov, tako da sem rekla fantu, da mi da eno žlico sladkorja v vodo, ker je on pač bil še na računalniku, pa mi je to prinesel, tako da sem še tisto spila, tako da boste vedeli. Cukor v vodi, spijem tisto, noge ratajo malo tople in tudi z lahkoto zaspim. To je to.